oblaka brez dviganja zraka. No, to je osnovni koncept, na katerem bazira naša analiza, v okviru katere naj bi iskali jakost in smer premeščanja zračnih enot v lokalnem paleglacialnem pejzažu Ravenske košnje. Metode in cilji in metode. Naša posebni zadatek. Naša naloga je bilo iskanje potencialne termike oziroma pobočne advekcije, ki je zaveznica naših orlov, ki vsako leto marca tekmujejo v potoncami. Metode pridobivanja podatkov so temeljile na uporabi propan 1,2,3-triola, to je glicerol, z kalijem in solmi višjih maščobnih kislin ali, kot je poznan neuk, milnici. Z pomočjo izdihanega zraka smo milnico transformirali v izjemno tanek film, ki je zavzel sferično obliko z votlo sredico. Ker je ta novo nastali objekt le malenkost težji od zraka, je zelo zavzeten za vse anomalije v okoliški zračni masi. Torej, njegova smer premikanja usporedna z leto. Merilna mesta smo določili instinktivno, na slehernem smo izljuščili nadmorsko višino in pa določili smer vetriča, ki je nežno grejal skozi jezerske livade, ki so navduševali že našega plemenitega mecena vada. No, zdaj pa potopis, spet ena misl tako, to smo podali. Kot tako naključno, geograf brez terenskega dela je kot krov brez marmelade. Naključno, ne? Kot šrav brez matice, kot potica brez muke in kot kura brez glave. No, na večega travna 27. dan 2015. leta, ko goduje naš pravični Šent Alojzi. Nas je še prednje od Fajmošta Petelin zagodu zbedilo sveto zvenenje tle iz cirkve gospodove na sosednjem hridu. No in bolj na te istem hridu smo pod Britov. Smo tri četrt po te drugi maši ekvivalirali višino hriba našim barometrom. In še preden je ta mlad trgničar otavnico obrnul, ne, in v res pravu smo blže pod kameniščem, tam, kjer je Svarun svoja jeza nad garu spravo. No, ta tretja meritu se je pa dogodila na placi onkraj Ansloga, kjer je Črtomir polegel in kot ledenik obrusil Bogomilo. Zaključek smo pa bolj pol tako po filozofsko napisal. Spet začenjam z enim citatom. Iskanje termike je iskanje samega sebe. Tako, no, ta eksistencializem in termičnost so učinkujeta na multiplih sferah našega vsakdana. In tudi seksualnost tu ni izjema, saj kot pravi tale zmorten stih, ko se reč 100% navlaži, suhi termometer oživi.